じゃVikend, tako kot ga imam jaz, samo še 4 ocene moram dobiti. 3 bojo na naslednjem tednu, tako da mogoče ni tok dober, ampak vsem bi moral biti cool. Vem, da je zvok ful slab, to je zaradi tega, ker je Domen svoj mikrofon vzel na Finsko. In jaz si pa še nisem kupil noge. Ampak imam to stvar in nikoli še nisem uporabil. Ampak enkrat je treba probati, sem to, da veste, če bo slučajno zvok ful slab, to pomeni, da to ni snemal in da bom uporabil ta mikrofon, ki je noter. In ja, to je zelo slabo. Kaj ste že videli na naslovu? Ja, začenjam novo serijo in nima še imena, če ima kdo slučajno ime, da lahko predlaga. Ne bi dožalen, če ga ne bom izbral, ampak Vsem bi mi predlogi prav prišli, če ne drugega še zaradi tega, ker včasih te slab predlog privede do dobre rešitve. Ja. Upam, da se ne bo tako obleka slišala, kaj se tako drgnejo po kožo. Gre za to, da neč posebnega ni. Ok, to vam že zdaj povem. In razlog je ta, da bom objavil vsak teden. Vsaj, nisem prvi, kaj bo to začel delati. V bistvu, to bom totalno pofekil za Petrom McKinnonom, ampak... Recimo, da ne veste, kdo je to in da sem... Se jaz vse spomnim. Tema vsega tega videa, kaj bo objavljen načeloma čez vikend, bo čist vaša. To pomeni, da vi napišete predloge, kaj bi lahko naredil in potem se jaz nekaj izberem. To naredim v 2 minutah. Ja, Peter McKinnon, kot sem rekel. Kot zdaj to uradno odpiram, nimam trku paškari, ampak zdaj se je uradno začel 3. junija 2003. Točno. Preden boste pisali, kaj lahko sem delam, please, ne pisati challenge-ov, tega ne bom delal. Challenge-i so za one, ki nimajo drugih idej, kaj bi snima. Je rekel vloger. Drugače pa lahko je tako čist karkol. Pač, pejte v svojo glavo, najdite nekaj in kaj boste našel, vzajte čist nekaj nasprotnega in to je ta ideja. Pa imejte v misli, da pač mora biti izvedljivo v 2 minutah, tako da ne reči, da ne vem, pet spet na Limbarsko gore s Fabijem. Lahko so tutoriali, lahko so... Karkol razen challenge-ov. Karkol. Sem da... Ne zgubimo stika. Vse vloge bom še vedno snemal. Pač bo, je vmes objavljeni. To bo pač vsak teden, čez vikend. Preden, recimo v nedeljo. Vsak teden v nedeljo, ja. Ali pa sobota. Ne bom se obremenil od dolgi časem. Čez vikend bo, okej. Mogoče tudi v petek svečer, takaj mi bo pisal. Ampak bo pa vsak teden, presežem. Razen, če bom imel daj kakšno bolezen, ki bom moral en teden ležati v pošti bolj. Par bi že ne bi snemal videa. Mogoče tudi no, ampak... Ni pogodbe, katere se moramo držati, okej? Pozabil sem, da je to tako. F**k. A veš ono, ko misliš, da si vse posnel, ampak pa ugotoviš, da je kamero mes nehala snemati. No, zaradi takih stvari je vsaj življenje bolj zanimivo. Ura je 15:08 in jaz moram tole končati. In sploh nimam vsega posnetega.
Rad bi si sam nekaj časa vzel za nekaj, glavnem ene napisal. Da boš objavil video, v katerem sem jaz not, ker smo bili v Koloseju Ljubljana parna na kolesu. Jaz sem prejšnji teden na četrtek, se to sem že povedal, snemal en dogodek, in sicer ja, parna na kolesu. Glavnem, kakor jaz vem, je to tekmovanje osnovnih šol in mislim, da ona, ki naredi najboljši video, zmaga nekaj takšnega. Pač jaz sem bil zadolžen za snemanje celotnega dogodka in tam je bilo veliko, ja, osnovnih šolcev, s katerimi smo se imeli dejansko kar dosti fajn. Bi se bil nekakšen mehen meet and greet ali nekaj na to foro, no, nenamerno. Da bom objavil ne vide, na, tukaj jih imaš. Urh Kočar, ti si največja legenda in podpiram te, tako da ostan še tako dober youtuber. Ukvari se še športom, pa probi nogomet igrati, ne? Hvala ti. Ker sem te spoznal, si legenda. Dragi dame in gospodje, bili smo tudi prvega sponzorja. To je Rauk. To je podjetje za soke, če kdo ne ve. Gre za to, da če kupiš ta ledeni čaj, ki lahko odpreš, ker se z ledenimi čaji ponavadi dela, predvsem s plastenkami seveda, in pod vsakim pokrovčkom je koda. Te lahko opišeš in s tem začneš sodelovati v nagradni igri, kjer lahko zadaneš... VIP vstopnice za Love Fest festival, Bluetooth zvočnike, slušalke, glavnem nagrade, ktere so povezane z glasbo. Aj pa vsi tisti, ki boste kupili, vzemte modrega, ker ta ni tukaj. Dobro. Vstaj mene. Drugač pa ja, to je vse, najlepša hvala za ogled. Ne moram verjeti, da sem toliko energije dobil, čeprav je še tako pozno. Ja, se res, jaz sem večji tip človeka, jasno. Ja, no, še vedno moram iteč. In ja, od 1. januara leta 2018 do danes sem vsak dan tekel. Pač, no joke. Ne bom zapet komentirati, da imate čas do... Imate čas v bistvu pretty much do nedelje, ker je čist možno, da bom šele takrat snemal. Pod ste izvirni. Sej, ni toliko težko, no. Ok, ne bom več dolgo vezal. Se vidimo v naslednjem videu.